Zdravo, sem Tinkara Fortuna iz skupine Bipop. Verjetno me poznaš tudi že po tej otroški knjigici Fortuna Planet iger, ki je sedaj dobila tudi angleško verzijo. Pri vsakdanjem delu, tudi v poslu, sem veliko vpeta v socialna omrežja in tudi v spletno prodajo, zato sem se pred kratkim udeležila brezplačnega webinarja od Žana Nekrepa o spletni prodaji, ki ga priporočam tudi tebi. Klik spodaj!